Če si želiš v letu 2024 več prodaje skozi objave, več konstante pri svojih objavah, več zanimivih idej za objave, ki sledilce pretvorijo v stranke, več znanja o tem, kako deluje algoritem in kaj vse je pomembno, ko sestavljamo objave na družbenih omrežjih, zakladnico idej za objave na enem mestu in še znanja o samih objavah, potem imam zate marketinški planer objav. Da pa bo odločitev lažja, ali je ta planer res zate, ga bom prelistala skupaj, lepo od začetka do konca. Torej, na začetku planerja te čaka uvodni pozdrav in pa kazalo in že v kazalu samem ti razkrijem, da je planer razdeljen iz 3 delov. Prvi del je zakladnica znanja o samih objavah. Tukaj te peljem skozi 12 korakov, kako graditi posel z objavami. Vsak korak je lepo razložen v planerju in za vsak korak imaš potem takole napisane stvari. Ko tole znanje osvojiš, ko si te stvari prebereš, te čaka drugi del planerja, v katerem je več kot 100 različnih idej za objave, ampak to niso kar navadne ideje, ampak so te ideje razdeljene v 4 vsebinske sklope. Spoznajte me, predajanje znanja, grajenje odnosa in prodajne objave oziroma vaša ponudba. Dodatno je še 5. sklop, to so nagradne igre. Tudi na tem področju v planerju najdeš, kako napisati nagradno igro, kaj so pravila nagradne igre in kaj vse je treba upoštevati, da bo nagradna igra na družbenih omrežjih res uspešna. Za vsako izmed tehle kategorij v temle planerju najdeš en kup različnih idej, ki so lepo razložene in jih lahko prilagodiš na katerokoli blagovno znamko. Potem pa prideš v tretji del planerja, ki na začetku vsebuje navodila, kako te ideje v planerju razporediš v mesečni plan. Glede na to, ali objavljaš recimo 2-krat, 3-krat na teden, ali objavljaš vsak drugi dan, ali pa objavljaš vsak dan v tednu. Imaš tukaj narejen mesečni plan, ker ti razložim, kako te ideje daš v plan, da bo to učinkovito in da bodo te ideje pretvorile sledilce v tvoje stranke. Potem pa imaš v nadaljevanju planer, torej celoten mesečni planer oziroma letni planer za leto 2024. Na začetku vsakega meseca imaš takšnole razporeditev, kamor si planiraš vse svoje marketinške aktivnosti in pa še takšno dodatno tabelico, kjer si lahko planiraš objave, storije, mogoče bloge, maile, pač vse, kar trenutno počneš v svojem marketingu. Potem pa imaš za vsak teden še posebej razčlembo, recimo, če si tamle napišeš samo par idej, lahko tukaj z brainstormaš, napišeš še dodatno, kaj želiš tisti dan početi. Tule je pa prostor za dodatne zapiske, dodatna tabelica za motivacijo in pa tukaj zgoraj dodatni reki za motivacijo in pa tudi opomniki. Spomnim te, kdaj je čas za mesečno analizo objav, ki jo narediš skupaj z planerjem. Ti bom pokazala, kako tole izgleda. In pa te tudi spomnim, da te stvari, ki se jih naučiš v planerju, tudi ponavljaš. Torej, vsak mesec te spomnim, da pojdi nazaj in se preberi eno poglavje v začetku planerja. Tole je pa tabelica za mesečno analizo objav, skozi katero narediš analizo, pogledaš, kaj je bilo tisti mesec uspešno, kaj je mogoče manj uspešno in na podlagi tega vedno bolj spoznavaš, katere objave so tvojim sledilcem zanimive in katere manj, katere prodajajo, katere ne, katere spodbujajo komunikacijo, katere ne in kako potem prilagodiš na podlagi tega svoj vsebinski plan za naprej. Tako da planer je narejen za celo leto in na koncu vsebuje še nekaj praznih listov za dodatne zapiske. Če slučajno obiskuješ moje marketinške kavice v ponedeljkih, si lahko tam zapiske tudi delaš. Drugače je pa to priročnik, ki je trenutno že 4. leto na trgu, tako da je stestiran iz strani večjih podjetnikov iz različnih tržnih niš in vsako leto je malenkost boljši, malenkost izpopolnjen in ti bo pomagal, da bodo tvoje objave v letu 2024 konstantne, da bodo takšne, kot si želiš in da najdeš na družbenih omrežjih še bolj sebe, še bolj svoj glas in res zablestiš. Tako da jaz ti želim, da bo s temle planerjem lažje kreirati, planirati in inspirirati tvoje sledilce na družbenih omrežjih. Tako da preberi si še malo spodaj, če pa si že odločena, da bo to tvoj najboljši prijatelj na družbenih omrežjih naslednje leto, pa poobdrsaj malo dol
po tej strani in se odloči za nakup. Imaš še dodatno možnost poleg planerja, da nadgradiš svoje znanje še za spletnim tečajem, kjer te skozi teh 12 stvari, ki so tukaj na začetku planerja, peljem tudi skozi video. Tako da tisti, ki boste začutili, da potrebujete to, imate trenutno možnost z planerjem po ugodnejši ceni prihraniti in dobiti dostop še do spletnega tečaja. To je zaenkrat to. Če imaš kakršnakoli vprašanja, mi napiši in želim ti uspešno uporabo planerja. Čau, čau!